težko govoriti, ko pridem čez muro, ker ko sem prišel čez muro, sem zmeraj gučal. Tako da, ampak gučali mu na konci te, kar ste čuli, jaz prihajam iz Lipovec, tako mi pravno, sem se glih skata ne zvučavala, na začetku malo v Prekmurski povedal, potem zašel na knjižno, sem se glih zvučavala, ko pač po arabski del Lipovce, kako mi radi pravimo, te F, ne, malo žmetnej pove, ne. Tako se pravi, so razlike med samo prekmurščino tudi znotraj. Zdaj pa, recimo, ka preklopim na knjižno slovenščino, tako da bo predavanje, ker moja specialnost je vseeno pravoreči, ko ne izpostavim, mogoče samo to, da zelo izpostavim ta del, ker z tega sem diplomiral, magistriral in potem tudi doktoriral. Porabije in prekmurje pa je pač moja, lahko rečemo, ljubezen, čeprav sam kot jezikoslovec ne maram pretiranega govora o tem, da je, da smo, da jezik ljubimo. To bom kasneje potem malo razdel. To mi znotraj Slovenije jezikoslovci tega ne maramo, ampak čim pa prestopimo mejo, pa je to zelo, zelo pomembno. Tako da naslov predavanja, ki sem si ga danes nek način zastavil, je razmislek o prekmurščini in knjižni slovenščini v uporabju in prekmurju. Poskušal bom biti aktualen, tu me boste dopolnili, tisti, ki to pokrajino še bolje poznate, sam se s porabjem in predvsem s tistim delom prekmurja, torej iz porabja čez hrib, malenkost oziroma čez en jarek in potem en hrib, v prekmurje, s tem delom se ukvarjam intenzivneje po letu 2009. Pred tem pa, kot rečeno, je bilo pravorečenje fonetika moja specialnost. Tu je nekaj literature, nekaj člankov, ki sem jih nekaj tudi na temo prekmurščine zapisal. Bi pa začetek mogoče izpostavil ta del. To je iz ene zelo dobre diplomske naloge, najostane skrivnost, skratka o prekmurju in večnosti prekmurskega. Sam sem tu zapisal, krog še ni sklenjen. Zakaj to izpostavljam? Ker mislim, da predvsem ta del med Muro in Ravo rabi neko dodatno energijo. Mislim, da je to zelo, zelo pomembno, še posebej, ko govorimo za dvojezično območje. Tu je en citat Klekla starejšega. Zakaj je to pomembno? Dejansko v teh krajih, kjer smo tudi tukaj, ne, porabje je pripadalo nekoč Goričkemu, oziroma Goričko je pripadalo porabju, on kar tako rekel. To je bilo skupaj, tu ni bilo nobene razlike, kličemo, lahko rečemo, da je Goričko bilo bolj porabsko. Da vse povežemo, skratka, bil en prostor. Ne, in tu je bil ta jezik in kultura zelo, zelo pomemben. In še vedno je. Danes smo se zastavili, da bomo o tem se pogovarjali tukaj, na Gornjem Seliku, ki lahko rečemo, da je središče te kulture, tudi ne nazadnje vrtec, šola, je tisti steber, ki bo to peljal naprej, se povezoval tudi z drugimi deli. Delovna vprašanja za danes, ko sem se jih danes zastavil, predvsem so pa to vprašanja za naprej, so pa malo provokativne, usmerjena ravno v to, kar smo sedaj poslušali, zato sem vesel, da smo imeli predstavitev, kako ta jezik dejansko še živi, koliko ga še živi. To so vprašanja, nekaj spraševanje nas vodi potem v to, da dejansko to samo prekmursko govorico, bomo zdaj rekli porabsko govorico, spodbujamo in razvijamo še naprej. Torej, koliko je, doma ne reči, porabi. To je vprašanje, ki si ga včasih nismo zastavljali, dolgo včasih. Zdaj si ga mogoče preveč zastavljali. Ker jaz mislim, da je ravno to dobro, da se poveže. Ravno ta medgeneracijska, da se tako naveže na prejšnji del, medgeneracijska povezanost je po mojem smislu, kar je nujno, da bo knjižni jezik plus narečni govor, da se bo to eno z drugim povezovalo in se bo na ta način slovenski jezik kot celota krepil. Ne sme biti knjižni jezik ovira,
narečju in obratno. Ne? Ne smemo niti narečje jemati, da je ovira knjižnemu jeziku. Ne? To je bilo dosti časa, bom kar rekel, res dolgo časa, tudi v srednji Sloveniji, zelo, zelo izpostavljeno in to ni bilo dobro. Ne? To marsikdo ima izmed nas izkušnjo, tudi vi uporabljali imate to izkušnjo. Ne? Tako da to vprašanje bi v to smer jaz zapeljal in drugo alinejo v bistvu s tem povezal. Torej, mladi, stari, knjižno, narečno, to mora funkcionirati kot ena in edina, bom kar rekel, celota. Zdaj, tule tretja alineja, o tem boste mogoče kasneje vi več povedali, se pravi Goričko, kako lahko Goričko pomaga porabijo in bom rekel obratno, ne, ves čas, o tem so se pogovarjali, ne, zakaj govorimo o Goričko, ne, ker dejansko matico iščemo, ne, porabija išče matico, ne, tako kot tudi seveda raši lendorski, recimo Mađari iščejo matico na Mađarske, ne, torej tisti stebe, ne. To mislim, da mora iti dokaj spontano, levo, desno. To je pač moj pogled od zunaj, ne. Ne, da bi sedaj bilo obremenjeno vso to okolje s tem, a bo sedaj nam nekdo pomagal, ne. V bistvu najidealnejše pa je, da gremo malo dlje v Brusel, ne. Če malo zdaj karikiram, čisto tako. Dobro, to mogoče malo za razmislek, vloga mladih, tu bi pa povdaril to, da mladi so tisti, ki nas bodo peljali naprej, tako ali drugače. Pogled v preteklost pa je nujen za napredek v prihodnosti, to pa je neka zadeva, ki jo pa moramo zdaj apostrofirati in zato bo malo, malenkost bo tudi zgodovine, se malo upravičujem, bomo skupaj potem predatirali, ampak kar bi rad izpostavil, da je to, da se mi je zdela zelo pomembna dodatna linija, preteklost ne sme biti nostalgija, še manj pomenodušje. To bi rad izpostavil in dosti krat to je. To ne govorim samo o tem porabskem primeru, govorim tudi o Prekmurju, ne, recimo v drugem delu Prekmurja skratka. Porab je v Prekmurju nekoč, tam bi izpostavil tisto, kar se zdaj gremo pomalo v zgodovino, ki je pa povezana sedanjostjo. Dosti krat se sedaj govori celo Prekmurje s porabjem. Zadnji sem meni en učbenik, bom kar povedal, recenziral in sem ga popravljal. Več, jaz sem tisto črtal z rdečim, ne, obkroževal puščica ven, popravi, nujno popravi, porabje je del Prekmurja, prvi povdarek moj bil, vsekakor pa ne more biti podredni odnos. Mora biti porabje in Prekmurje. To se mi zdi zelo pomembno in tako je tudi bilo do leta 19, jaz tu potegnem še naprej do leta 45. Ker meje, tiste prave so se potem, tiste hude meje so se postavile potem leta 45. Torej, mi govorimo, kako? Še malo kasneje. Tako, železno zavesa je pa 48, 49, torej Informbiro, ne, da verjetno bi tisti krivec. Ne. Skratka, takrat se je potem zadeva precej ločila. Ne. Ampak to je bil zgodovinsko gledano in tudi danes vseeno, bom potem povedal, kako jaz gledam na Prekmurje in porabje, govor med buro in rabo. Jaz vam najrajši ta termin. Jaz tu, pa ne mi zamerite se, da nočem biti sploh ne političen, ampak sam sem živel dosti tudi v času Jugoslavije, smo škodili tudi do Varaždina, ne. Zdaj, to, veste, je bil tudi mini politični incident, ne, dokot je Mađarska, ne, ne, do Mure, ne, si to poznate. Ampak bi rad jaz to še malo razširil, bi šli mi sedaj do Međimurja, ne. Skratka, ta obmursko-obrabska, ne, skratka, to je bil en prostor, ki je kulturno spadal skupaj. Če govorimo o Slovenci, je pa prav gotovo Mura, Raba, tisto, kar je nek enotni prostor. To včasih malo pozabim. To čisto tako rekel in zato Prekmurje in porabje nekoč jezikovno enotna in tukaj dodajamo enotna pokrajina. In tu leto 19 je, nažalost,
Zdaj bom kar rekel direktno, to sem ravno prej omenjal gospe Kovač intervju od 1919, ne, od stoletnici 2019. Jaz sam sem isto zapisal leta 1997, ne, ali se splača praznovati 17. august 1919. Ne. In tam sem velim oklepaju zapisal, da mi je hudo zaradi ne samo porabija, tudi Koroška in tako naprej. Pač to je bila pač ena taka misel, ne, da smo razčistili zadevo, kaj je. Ne. Skratka, moramo celovito gledati in se po mojem vračati k neki enotnosti in ne potem neko mojo povzlikovati. To se mi zdi dosti krat problematično. Prekmurje je priključeno SHS, tu bom vseeno sedaj dodal, torej Prekmurje brez porabja. Ne? To je tista zadeva. In tu bi res rad, da bi Prekmurje in porabje bilo tisto, kar nas na nek način povezuje. Samo malo, tu je se mi hotel. Noče se prikazati. Ne. Čisto teoretično, Jakob Prigler je, kot vidite, tukaj izjavil takrat v 60-ih, 70-ih letih, da k severnemu govoru, dan danes verjetno je tukaj se porabsko začelo oblikovati kot neke vrste posebni narečni govor. To, zdaj koliko bodo povedali dialektologi, sam, kot recimo Prekmurec, ko poslušam Goričance, porabsko so določene razlike je prisotne. Ne? Ampak ne na zadnje, to je vse, jaz sem upravil naša prekomačina. Tule je potem še bolj nedvoumno rekel Jakob Prigler, znani dialektolog, da je Prekmurje šlo pod slovenski knjižni vpliv, medtem ko porabije tega vpliva ne čuti in ostaja pod mačarskim vplivom. Do leta 19 so bile Mohorjanke tudi tukaj zelo prisotne. To časih mi Prekmurci tudi pozabimo. Imamo kar pozabimo tistih nekaj sto naročnikov Mohorjank. Torej je slovenščina tudi imela vpliv tukaj, do 19. Potem se seveda zadeva začenja spreminjati, kot rečeno, do 49. leta. Potem, na žalost, vseh nas se zadeva zelo prehine. Tule je pa ena jeltalna karta, ki sta jo začela risati Tine Logar in Jakob Prigler, potem sta pa kolegici Smole in Škofic to dogradile. Samo na tole bi vas rad opozoril, mogoče se malo slabše vidi. Ne? Vidite, tu je taka ena enotna barva. Ne? Vsi smo eno in isto, ne? Zdaj tu je lahko, smo lahko kritični, pa rečem, ja niste dovolj natančno raziskali, pa naredili te tri, štiri, ampak jaz bom tu vseeno jezikovno, kulturno šel naprej, da vseeno to je res prostor, ki spada skupaj. In tu mislim, da tega ne smemo pozabiti. Ta prostor, ki spada skupaj, je imel nekoč knjižni jezik. To je prekmurščina, tudi porabje spada k tej kulturi. Mitologija, ne, to sliko verjetno poznate, o Murski republiki, ne, jaz nisem tako navdušen nad Mursko republiko, razen v navijaškem smislu, ne, da je Gringosi pa Mura pa Prekmurje republika, ne, ko se pač na novometnih tekmah malo subkulturno, če rečem, ne, ampak tudi, če pogledate to, to kolegi še ravno tako pa še bolje poznajo, lejte, tu v bistvu se je začelo, Lendavo, ker je pač bila pretežno mačarska, so dali stran, porabja pa vidite ni več. Ne, zraven. In to je bilo takrat v tistih časih 1918-1919 in tu so se potem te meje začele misliti drugače. Je pa to neka mitološkost, ki je omejena bila samo na ta posredni prekmurski del. Vsekakor pa moramo tu mi razširiti zadevo. Vseeno, res tista dialektalna, če jo nazaj, tam je bolj všeč, veste. Da je to enoten prostor. Mislim, da tako tudi funkcionira. Imamo dosti
kolegi so tudi tukaj prisotni, zelo spodbujali literarno ustvarjalnost tudi v prekmurskem jeziku in to tudi v novejšem času. In to je potrebno povariti in mislim, da to je za samo jezikovno in kulturno zavest zelo pomembno. Pač, ko je Vilmos Škalec to naredil, kar je naredil, je porabje šlo stran. Sam ne gledam tako nostalgično na to, samo mogoče v tem smislu, da mi prekmurci pa držimo skupaj. Ne? To pomeni, da tisti tkalčev zemljevid popravimo malo do Monoštra, pa malo do Lendave. Ne? Malo za hec, ampak hočem skratka reči, pomembna je ena res intenzivna zavest o pripadnosti skupni pokrajini. Zakaj je to pomembno? Tule mogoče skrb, bil je zelo zaskrbljen Milko Novak na prelomu tisočletja, ko so se določene knjige izdajale. To, če boste imeli voljo, si lahko sposodite to knjigo. Zdaj smo dali nov naslov, zgodovinski spomin slovenskega prekmurja. Dolg uvod je tudi zapisan. Čisto na kratko, Milko Novak je mislil tudi na porabje. Ne? Njega je takrat zmotila tista venska teorija in obujanje venskosti. On je bil takrat zelo zaskrbljen. To bom čisto tako rekel, sem preštudiral te njegove članke, tudi to, kar je potem pisal v uvodniku. Jaz mislim, da skrb da, zaskrbljenost mislim, da ni potrebna. Mislim, da smo te stvari prešli, upam, da na tem tudi ostanemo. In ta knjiga, mislim, da ki je ponovno bila izdana v veliki podpori tudi gospoda dr. Lutarja, je želel, da se ponovno izda, je hotel, da se ponovno o tem razpravlja. Mislim, da tudi o podpori inštituta, če se dobro spomnim. Ne. A ne? Nekdo je pomagal. Nekdo je pomagal. Vem, da je bila podpora. Zato moram pač povedati, ne? Tako da je bilo. Skratka, pomembno je, da smo, da skrbimo, da pa dejansko se premikamo naprej. Tukaj sem izbral nekaj, sem sigurno kaj pozabil. Prej smo slišali ustvarjalnost otrok, osnovna šola, verjetno tudi srednjo šolo lahko zraven tudi še dalje. Jaz sem tukaj, pač, ker sem profesor na slovenistiki, sem izbral 3-4 dela, ki jih tudi odbliže poznam, pa sem delal na bistvu, ja, isto pri vseh treh avtorih, pa sem nekaj malega pomagal. In to je pomembno, torej, da se širi zavest in da se potem to tudi prizna. Zdaj, tule recimo, zakaj je to pomembno, tule sem ravno Valentinina diplomska naloga, ne, to je iz strani 42, ne, takrat smo se malo poigravali z mislijo, kako na novo deliti prekmurščino in to je pomembno, da se mi o tem pogovarjamo, to je razvoj. Ne, in tu smo mi naredili centralno prekmurščino, če se še Valentina spomne, jaz sem o tem zelo razmišljal, pa zakaj smo dali to centralno prekmurščino, ne, ker normalno je dolinsko, ravensko, goričko. Mi smo potem tu rekli, da Murska Sobota, ta osrednji del nekak drugače funkcionira. Ne? Bo treba še pa to vse popisati, ne? In pogledati, kaj zdaj danes, zdaj se govori. Ne kaj se je govorilo 50 let nazaj, kaj mogoče še govori moj oče, recimo za tole varianto, on je sicer tu centralno na meji, ne, Beltinci, Lipovci, mi smo tukaj nekje, ne, Bratovci, ne, tisto, a je dolinsko, a je ravensko, ne, to se ves čas ne znamo se odločiti, ne, ker tisti rakičanski brejk, ne, kjer zdaj gre avtocesta, je neka meja, ne. In zdaj, kaj je sedaj? To je to centralna prekmurščina, ne, torej, kako se je ta prekmurščina razvila, to bo treba še popisati. Govorim se danje. In isto seveda, in zato so dragocene te stvari, kako, kaj se dogaja s porabsko slovenščino oziroma porabsko prekmurščino. Smo se tako odločili, da je bilo prekmurščino. To je samo predlog. To ni nič zacementiranega. To je predlog, to je razmislek. Stična točka pa je
to, da smo vsi enotni prostor. In zdaj nekoč in danes, če se zdaj povežemo,